Filmsko gledališče v Idriji, nekdaj rudniško gledališče, je najstarejša ohranjena gledališka stavba na Slovenskem. Od svojega nastanka leta 1770 je ponujala raznovrstno kulturno ponudbo. Še nikoli doslej pa tam ni bilo prizme optimizma. To napako bomo popravili v soboto ob 20. 28. maja bodo v Idriji Big Band RTV Slovenija, dirigent Patrik Greblo, pevki Anika Horvat in Anja Istenič. V satirične tarče bosta merila Sašo Hribar in Tilen Artač. Vezni člen bom Milan Krapež. Ja, boste kaj vprašali še, ali... Kdaj bo avtocista od Ljubljane do Idrije? Bo najprej povejte, če ste pripravljeni investirati. Prizma optimizma. Krasna je oddaja. Želiva prijeten večer še naprej in v nadaljevanju miren spadec lahko noče.